Kaj bi nam kratko dejali, kaj je sveta, sveta Maša, Vinograd v oddaje Pot poti, smo sicer že omenili, ampak mislim, da je to največji vrhunec krščanstva. Ja. Je praznovanje človeka in Boga, praznovanje večnosti, okus večnosti. K temu gremo, k temu, k tej bližini, a ne, tu je naš dom, ta bližina, ta, ta mir, a ne, ja, ja je vrhunec. Ampak imamo tukaj na zemlji še ogromno prostora, ne? Ogromno prostora, da bomo res to doživeli. Pater Pine je rekel, če bi res vedeli, če bi res vedeli, kaj se dogaja med mašo, pred vrata bi mogli postaviti orožnike, policaje, ker bi ljudi drli noter. Ja, res je to, veš. Tak močen trenutek. Miru, objema, ljubezni, praznovanja, tebe.